Dragi bratje duhovniki, spoštovani gostje, dragi organizatorji, dragi bratje in sestre. V naši stolnici smo se zbrali, da bi počastili žrtve totalitarnih in avtokratskih režimov, da bi zanje molili, da bi prečistili svojo vest in da bi oblikovali pravi odnos do totalitarizma v preteklosti, za katere pa se zdi, da vendarle niso tako povsem v preteklosti, ampak ohranjajo svoje poganjke tudi v naše dni, v našo družbo. Ko je kardinal Robert Sarah nagovoril ljudi v Le Puy du Fou, v francoskem departmaju Vendée, lanskega 12. avgusta, tam, kjer se je po mnenju nekaterih zgodovinarjev zgodil prvi genocid moderne dobe, ko so v 3 letih revolucionarje pobrili med 170 in 200 tisoč kmetov in njihovih družin, in je povedal, da s tem, ko se jih spominjajo, dajo življenje tem žrtvam, tem 100 tisočem žrtvam nasilja, možem, ženam in otrokom. Glas dajali vsem, ki so jih hodili utišati, ker so zavračali taš ateistične ideologije. Čas dajali tistim, ki so jih hodili utopiti v pozabo, ker se niso pustili iztrgati svobode povere in do obhajanja maša. Samo to vam pravim, nadaljuje kardinal, vaše delo je pravično in potrebno. Svojo umetnostjo, pesmimi in našimi dejanji podarjate dostojno kot vsem tem učencem, ki jih je revolucionarno sovraštvo hotelo pustiti brez groba. In tudi mi, dragi bratje in sestre, hočemo s to sveto mašo položiti v Božje srce vse, ki so bili pomorjeni od vseh totalitarizmov preteklega stoletja. Hočemo se spomniti vseh žrtev, ki so jih zmetali v goltanec novega sveta, ker na tem novem svetu zanje ni bilo prostora. Pretresljivo je hkrati tako banalno razumljivo, kako malo je prostora na svetu, na katerem ni prostora za Boga. Ko Boga izključimo iz sveta, postane svet tako zelo majhen, da bo moril na desetine, na stotine milijonov ljudi za vzpostavitev sveta po okusu totalitarizma. Dokoli to mogoče? To vprašanje se vedno boleče zareže v človekovo misel in srce. Kako je mogoče, da ljudje tako do konca pozabijo biti človeški, da so sposobni ubijati zaradi ubijanja? Slišali smo pripoved o prvem bratomoru. Kain je dvignil roko nad svojega brata Abela. Ni prenesel, da bi bila Abelova daritev boljša od njegove. In ker sam ni bil sposoben boljše daritve, pa tudi Abelu ni privoščil njegove daritve, se je odločil, da ga bo ubil. Zvabil ga je ven na polje in tam na polju. Polje je bilo njegovo, kajte Kain je bil poljedelec. Zvabil ga je na svoje področje, na svoj teren, je ga lahko rekel, in mu tam ni dal živeti. Na polju je umoril svojega brata. Tretja skušnjava, ki jo doživi Kristus v puščavi, kot smo slišali v evangeljskem odlomku, je najprivlačnejša od vseh. Vidi vsa kraljestva sveta položena preden, da jih vzame. To je zapeljivi klic oblasti. Priložnost nadzorovati in ukazovati vsem in vsem. Ponuja mu je sam vrh hierarhije dominantnosti.
animalistična želja vsake golje volice, poslušnost vseh, najčudovitejša posestva, moč graditi in povečevati, možnost neomejene čute zadovoljitve. To je prikladnost v največjem pomenu. Tudi to še ni vse. Takšen status prinese tudi neomejeno priložnost, da se razodene vsa notranja tela, slabokrvje, posiljevanje in uničevanje je še kako del privlačnosti, oblasti. Moč pomeni tudi sposobnost za maščevanje, za zagotavljanje podrejenosti in uničenje sovražnikov. Daj kar ima dovolj moči in ne bo samo ubil Abela. Najprej ga bo na vse mogoče načine in v nedogled mučil. In še ni potem in samo potem ga bo ubil. In na to se bo lotil vseh preostalih. Pravi Peter so 12 pravilih za življenje. Zakaj človeštvo dovoli, da kaj postane kaj? Zakaj dovoli, da kaj lahko pride do tako neomejenega nadzora nad vsem? Zakaj dovoli, da kaj jemlje, kar ni njegovo, najprej imetje in potem tudi življenje? Včasih pa življenje za to, da dobi imetje. Ali se to more zgoditi brez nekakšnega pristanka preostalih, kako pa je Venus? Dovolite, da se govorim nekaj besed o Aleksandru Solženicinu, ki je svet, zlasti zahodni svet, pretresel z otočjem Gulag. Med vojno je bil na fronti, lastni vojaki so ga aretirali, pretekli, vrgli v ječo. Zvolil je za ranko, nacizem in komunizem sta mu življenje spremenila v pekel. Lahko bi postal zagranjen, lahko bi preklel Boga, kakor je povabila v prekletstvu Boga, Jova, njegova žena, prekrovni Boga in Boga. Tudi veliki pisatelj, veliki srčni planinec resnice ni dovolil, da bi se njegov razum usmeril maščevanje in rušenje. Namesto tega je odprl oči. Med mnogimi preizkušnjami je naletel na ljudi, ki so ohranili plemenito držo kljub grozovitim okoliščinam. Poglobljeno je razmišljal o njihovem vedenju. Potem se je postavil najtežje vprašanje, najtežje. Je osebno prispeval k katastrofi svojega življenja? In če je, kako? Spomnil se je svoje brezpogojne podpore komunistični partiji v mladih letih. V mislih je obnovil vse svoje življenje. Taboriščih je imel veliko časa. Kaj je naredil na rubro preteklosti? Kolikokrat je ravnal proti svoje vesti? Se je vključil v dejanja, za katere je vedel, da so slabo? Kolikokrat je izdal samega sebe in lagal? Je kak način, da popravi svoje grehe iz preteklosti, se jih pokesal v blatnem peklu sovjetskega gulaga. Solženic je vzel podrobnosti svojega življenja, podrobno gled in temeljito razmišljal o njih. Zastavil si je drugo vprašanje, pa tretje, lahko zdaj neham delati take napake. Lahko zdaj popravim škodo, ki so jo povzročili moji spodrstari v preteklosti. Naučil se je gledati in poslušati. Odkril je ljudi, ki so bili iskreni in vsem. Razstavil se je koščet za koščet. Vse, kar je bilo nepotrebno in škodljivo, je pustil umreti in potem je ostal. In na to je napisal otočje Gulag. Zgodovino sovjetskega sistema kazenskih taborišč. To je močna, zastrašujoča knjiga, napisana silovito moralno močjo neolepšene resnice. Solženicinovo pisanje je docela in dokončno razbito
intelektualno verodostojnost komunizma kot ideologije in kot družbe. Sekiro se je lotil drevesa, katerega grenki sadovi so ga tako revno hranili, čeprav je bil navzoč pri njegovi sadnitvi in jo odpiral. Odločitev enega človeka, da spremeni svoje življenje, namesto da bi tekinjal svojo usodo, je to v bistvu pretresla ves patološki sistem komunistične tiranije. Spet se piše Peterson. In tih besed Petersona nisem navedel za to, da bi žrtve totalitarizma naravil kakorkoli odgovorne za to, da so postali žrtve. Bog ne daje. Moj namen je, da smo tudi bili vedno znova do kraja iskreni v presoji sebe in svojih ravnanj. Ali moje sedanje ravnanje, kakorkoli pripomore, da se na svet uveljavljajo ljudje, dejanja in razmere, ki težijo od totalitarizma. A pri tem, dragi moji bratje in sestre, naš kraj ve, da ne delamo. Zato se tudi sprenevedamo in na Božje vprašanje, ki je njegov brat Pavel, odgovori ne vemo. Laž. Samo ena izmed dolgih laži, ki vodijo v ubijanje in skrivanje, morjenje. In potem nadaljuje z drugim vprašanjem, sem mar jaz malo svojega brata? Kaj vede greši? Pa greši vse eno. Saj hoče dobiti absolutno oblast nad vsem in nad vsem. Zato so kajni vseh časov in vseh sistemov, fašistični, nacistični in komunistični, skrivali svoje zločine za dvoumne besede, kot so končna rešitev ali pri nas čiščenje, ali pa za pregrade v rudniških rovih, zminiranje kraških brezov in z najstrožjim zakonom polka. A so šli še dlje. Potrebno je bilo narediti še en korak. Potrebno je bilo, kakor pravi Igor Grdina, očistiti tudi arhive, v katerih bi lahko ostali sledovi totalitarnega delovanja. Toda rokopisi ne govorijo, kako je svetu oznanil Margarov in zato so stvari jasne. Verodostojna poročila so se ohranila tudi o dogajanjih, pri katerih je bilo narejeno vse, da bi bodisi ostala brez prič, bodisi ne bi nikče varjel tisti, ki so jih preživeli. Arhive je mogoče uničiti. Spomin je pa mnogo bolj trdo živ. Tisti njegovi pravili, ki ne živi kar tako, mar več vsemu na vljub, so praviloma tudi resnico ljubnejši od aktov, za katere njihovi ustvarjalci vedo, da bodo lahko ohranjeni za naslednja stoletja in so zato prenadrobljeni s preimenovanjem stvarnosti, kakor pravi Grdina. In nocovi, bratje in sestre, nocovi smo pred njim, ki je pot, resnica in življenje. In pred njim se ponovno odločamo za resnico, pa čeprav jo bomo tak daj, bomo treba drago plačati. Kaj ti govoriti resnico pomeni prinašati v bit najboljšo resničnost. Resnica gradi stavbe, ki lahko stojijo več tisoč let. Resnica hrani in oblači revne ter dela države bogate in varne. Resnica zmanjšuje strašno zapleteno človeka v preprostost njegove besede, da lahko postane človek, sodelavec namesto sovražnika. Resnica dela preteklost, resnično preteklost,
in omogoča najboljšo uporabo možnosti v prihodnost. Resnica je največji, neizčrpni naravni vir, je luč v temi, še pravi pesem. Gospod, ko nocoj pred Tvojo obličje polagamo svoje prošnje za vse, ki so jih zvlili z ognje fašizma, nacizma in komunizma, te prosimo, naj ostanemo neomajno zavezani resnici. Naše oči naj vedno iščejo resnico in naša usta naj vedno govorijo resnico, kajti resnica nas bo osvobodila, kakor nam zagotavljaš ti.